Ja sam Goofy Grape, za vas se uživojavljam iz središčani Česar. Sporočili so nam, da so videli letečo limono v grinjalu na nebu, ki se bori za pravico in resnico na limonski način. Glej, ptica je! Letalo je! To je leteča limona! Kmalo tudi pri vas. Hitrejša od padajoče skale. Ups. Močnejši od parne lokomotive. Z enim udarcem je sposoben podreti več težkih zabojev. Enostavno nisem rojena za junaka.